začeli. Kljub temu, da pač še enega gosta čakamo. Danes nadaljujemo s temi našimi pogovori, ki smo jih začeli pred zdaj že kar dobre pol leta, različnih praktičnih izkušnjah, ki jih imajo naši kolegi in kolegice, ko se enkrat zaposlijo in od teme izkušnje, da seveda je ena najbolj dragocenih tista, pri kateri vzpostaviš svoje lastne podjetje in začneš delovati seveda v tistem, če mora se reče, resnični biznis oziroma resnično gospodarstvo po gospodarjenju. Do teh dejavnosti seveda imamo različne poglede in različne odnose, ki bomo danes začeli. Zdaj vam pa predstavljam gosta in gostjo, ki so se odzvali na današnje vabilo, najprej Luna Jurančič-Šibar, doktorska študentka na Inštitutu za Institutu Studiorum Humanitatis. Kako se reče, fakultet za polikonske študije, polikonske študije. Sicer pa je aktivna pri programu socialnega podjetništva oziroma pri več programih socialnega podjetništva, pravzaprav ena od začetnic projekta Kralji ulice in na zadnje mislim, da sem imelo skuhno kot ta projekt, v katerem sodeluješ, skratka imamo ta načelo socialnega podjetništva. Potem je med nami Blaž Štelban, mogoče prvi podjetnik med etnologi, čeprav tudi o to nisem popolnoma prepričan, lesnik oziroma ustanovitelj vsem verjetno znane prodajalne spominko Skrina in pa Dan Podjet, ustanovitelj podjetja, ki se imenuje Ergo Inštitut. O njem bo pa sam povedal več kasneje, čakamo pa še na predvidevo Martina Fišera, ki bomo pa kasneje predstavljamo. Ko bo prišel, on je pa lesnik podjetja Nova komunikacija in bo sam povedal več o tem. Skratka, v tem resničnem svetu se je treba na nek način opreti seveda tudi na lastne sile in v okviru nečesa, kar se imenuje zasebna pobuda, seveda lahko najdemo različne variante in različne opcije. Jaz se zdaj na začetku pogovora ne bi prav nič moraliziral glede tega, ampak bi kar predal besedo in prosil, da se čist na kratko mogoče predstavite oziroma predstavite svoje delo, da se vidi, kak je reče, da nisem predstavil. Če Luna, kakšno besedo o tem, ko slišiš za podjetništvo in temo podjetništvo, o čem sama gledaš na te stvari. Mogoče za začetek moram reči, da v bistvu še nekaj mi je Rajko poslal v mailu vabilo, da je seminar o podjetništvu, sem se v bistvu vprašala, če se jaz to dojemam kot podjetnica. In sem ugotovila, da se ne. Da pač to je področje, v katerem sem se znašla, prek dela v nevladnem sektorju. Drugače govorim, ponavad niti ne govorim o podjetništvu, čeprav je zdaj to zelo popularno, socialno podjetništvo, zelo se bi v sistemu ukvarjala, ampak govorim rajši o neki alternativni obliki ekonomskih odnosov. Ali pa mogoče celo v skupnostni ekonomiji, kaj tudi socialna ekonomija, socialna podjetnična ni najboljši prevod iz angleščine. Tako da jaz sem pač po študiju sem začela delati z brezdomnimi ljudmi in potem smo razvijali različne programe in potem prek tega cestni časopis je bil eden izmed prvih in je bila nekakšna oblika tega socialnega podjetništva, ampak niti nismo dojemali kot podjetništvo, pač je bilo to omogočanje neke platforme ljudem, da se vklopijo tudi na ekonomski bazi. Pa smo pa pač razvijali te različne programe in eden je bil tudi ta posredovalnica rabljenih predmetov. Tako nekako se me spadla v to, pa mogoče boljše kje. Ja, vsekakor. Blaž, ti pa glede na to, da si še pripadnik tiste generacije, ki še študirala strogo etnologijo, praktično brez omembe antropologije v tistem času. Sodiš tudi v generacijo, ki naj bi živela v tistih zlatih časih socializma, nekaj bilo za vse poskrbljeno, pa vendar si začel z nečim, kar je pravzaprav precej trajnostno naravnalo. Pa me mogoče zanima, kakšen bi bil tvoj prva misel, rečem, kaj vidiš kot podjetništvo. Jaz bom rekel, da sem slučajno padel v podjetništvo, ne, da je bilo moja vizija
blasno straight, ker sem študiral, zdaj bom pa v podjetništvo šel. Delač od tega. Jaz sem šel po, pač po diplomi na postdiplomsko študij v Kolumbijo, Južno Ameriko. In sem tam še malo podaljšil, sem naredil doktorat in ko sem prišel nazaj, so se začele komplikacije. Čeprav je bilo to rada z izmenjava in vse skupaj v Sloveniji pač niso želeli priznati, zato ker so bile ministrstvo za šolstvo me pošiljali na fakulteto, fakulteta nazaj na ministrstvo za šolstvo in take stvari, ko smo enkrat eno predstavitev, so prišli iz Beograda in so rekli, ja, prima, prid v Beograd, jaz sem jih v Beogradu že poznal, ne, tudi prid v Beograd, ti boš predaval na fakulteti, postdiplomski študij, boš tam vodil v eno okrogle mize, v Beogradu je bo v tistem času, to je v poznih 80-ih letih, ali svet 80-ih let, ogromno tujih postdoktorskih študentov in tudi ogromno profesorjev. Oni so imeli že takrat cel kup predavateljev, ki so predavali izključno v tujih jezikih, ki so pri nam potem še zmeri sravili, da se to nadaje in podobno. No in tako sem jaz v Beograd prišel in sem tam pač delal, ampak tik pred koncem, ko bi mi mogli ta doktorat verificirati, o njem je namreč išla tudi knjiga, v španščini, ki sem jo napisal, ne. No, je prišlo, da je Miloševic zaprl katedro za antropologijo. Kakorkoli je Rajko rekel, da sem jaz straight etnolog, dejstvo je, da je pri nam bila etnologija. V Beogradu je bila pa že takrat antropologija. Ne? Ki je bila pač tudi v sklopu etnologije, kasneje na postdiplomski se je osamosvojila in podobno. Danes jo, danes ne vem, če je, ampak pol je dolg časa ni bilo, ko so zaprli. Miloševič, jaz sem bil v Beogradu in pride Miloševič osebno na fakulteto in ne vem, koliko policajev in so prelepili vse, predavalnice zaprto in antropologija se je odpovedala, zaradi pač, kar je bila proti Miloševiču. No? Tako sem jaz zgubil pač stik, tista, ki je bila predstojnica Pešičeva, je šla, je pobegnila v Pariz, je drugače ubil, na srečni dan letit in ko sem nazaj prišel, je bil spet isto, isti šmoran in sem rekel, da bom pač, jaz sem se do takrat ukvarjal z neevropskimi kulturami, s poudarkom na Južni Ameriki. In moja vizija podjetništva je bila potlej te razstave spraviti v biznis. Bil sem že takrat, ko sem v Kolumbiji študiral, recimo, ene te razstave v New Yorku o plemenu Kuna, ne Kuna, ampak Kuna, ne, ki živijo v Karibskem morju, tam Panamo spadajo. In v New Yorku je kar bilo, ampak jaz sem pozabil, da je Jugoslavija oziroma Slovenija pa še manjša, kot je pač New York, ki se pretaka, ki so odprti za ideje in vse skupi. In tako sem imel idejo, da bi v Sloveniji postavil razstavo, odkupujo, recimo določene stvari, ne kakšne starine ali karkoli, ki je prepovedano, ampak o zdaj že večjem načinu pač eksotov, da tako rečem, vse za Slovence, ne. Vendar, ko sem imel prve tri take razstave, imel sem na Bledu, sem kupil, zato ker takrat sem rabil soglasje ministrstva za kulturo še, da sem lahko to odprl. In ker mi v Ljubljani niso odgovorili, sem pač na Gorenjskem, tam pa so mi dobili. No. In jasno, po teh treh razstavah obiska je bilo ogromno, finančnega efekta pa je bil na nuli. In potem sem pač v avgustu in sem šel na smeri bolj na slovensko, pa zaradi turizma ali karkoli. Izvedel sem se potem kasneje, ko je bilo to normalno podjetništvo, da si lahko podjetje odprl ali karkoli preselil v Ljubljano. In zdaj imam pač eno etno galerijo Skrina, kot jo jaz imenujem, ki pa ni sama po teh svojih spominkih, kot je rekel Rajko, najbolj znana, kar se tiče podjetništva, ampak bom rekel po razvoju določenih produktih, ki v svetu pa se je zelo dober produkt, ga zelo cenijo bolj kot pri nam. In to so
da sem dal novo vrednost poručki. Čista varno poručko sem naredil razstavljivo, ker prej bila samo sestavljena, pač po sugestiji, ker so mi tujci, ko so bili Angleži ali kjerkoli drugi, rekli, to pa mi težko nosimo. Mi jo pripenam, pa ker težko nosimo avion, ker je okorna. No, sem jo prvo razstavil, naredil tako, da je sestavljiva, da je pač kot en tak poslovni kovček, prvo sem jo tudi poslovni kovček zaparkiral, in pa obogatil z mojimi potmi po svetu, pač, ker sem takrat nameraval tudi v Ameriko je prodati, sem jo pobarval v živalske barve. Tigra, zebro, pač taki, geparda in podobno. Žal zaradi počasnosti naših trgov, ker se zelo počasno odzivajo tudi proizvajalci v lesni industriji in karkoli, sem potem še sporadično na Kitajskem odprl tovarno za te poručke in moj do predlanskega leta, tri leta nazaj, no, je bil glavni izvozni trg Japonska. V Japonsko sem pa v kratkih rokih mogel take količine izvesti, da je slovenska industrija tudi sposobna tega narediti in zaradi tega je bila tudi Kitajska, sem najdel tam pač. Sem šel v en joint venture z enim Kitajcem, ki sem ga spoznal pač na enih mojih poti po svetu in sva delala te poručke in jih izvažala na Japonsko. To je tako zdaj začetek, pa bomo pa naprej, če vas bo še nekaj zanimalo sploh. Hvala. Dan, kako pa ti gledaš na to, ko se vprašamo, kaj naj bi podjetništvo, kot takšno bilo in kaj naj bi antropolog oziroma etnolog v okviru te zadeve sploh počel? Kakšna se tvoja prva asociacija? Prva asociacija je po mojem to, da če se lotiš tega, se mi zdi, da vedno hodiš nekje po robu. Če se kot antropolog lotiš podjetništva, ker imaš potem probleme in na eni strani, torej v podjetništvu, ker te ne jemljajo resno, in v antropologiji, ker te ne jemljajo več za svojega in te spet ne jemljajo resno. Vsaj tako, to se mi zdi, da je največji problem, zaradi katerega se tudi manj ljudi odloči za podjetniško kariero, tistih, ki dokončajo ta študij. Ampak meni je v bistvu ta hoja po robu vedno bila všeč, no mislim, tako, zdi se mi neki izziv, da poskušaš iskati meje med svetovi, med gospodarstvom in pa znanostjo in zato sva se v bistvu tudi z kolegico Alenko Bezjak odločila, da ustanoviva podjetje Ergo Inštitut. Prva ideja je nastala leta 2006 in se je potem dolga leta kalila, nekako sva se srečevala na kavah, pa kdaj, pa kako bi začela pravzaprav, kaj bi pravzaprav počela. Slišala sva, da se da antropologijo prodajati in antropološka znanja, vsaj v Ameriki, da nekateri s tem celo služijo in potem sva rekla, zakaj pa ne bi tega počeli še v Evropi, ker če je v Ameriki zaposlenih 2000 antropologov v podjetjih, v Evropi pa 10, mogoče 20, potem je pa prostora tudi pri nas še za kakšno podjetje, ki bi se ukvarjalo s čim takim. In tako sva leta 2010 potem ustanovila podjetje Ergo Inštitut. Celo dobila sofinancerja, ki je investiral 51% v podjetje, tako da je večinski lastnik podjetja podjetje CVS Mobile in mi smo del skupine CVS Mobile hkrati. Torej podjetje Ergo Inštitut je del te skupine. Ukvarjati sva se nameravala predvsem z razvojem izdelkov in pa prilagajanjem izdelkov in storitev tujim trgom, izobraževanjem in svetovanjem na področju organizacijskih kultur v podjetjih in z podobnimi dejavnostmi, o katerih sva slišala, da se antropologi ukvarjajo in o katerih sva nekaj celo vedela. No, nekaj teh dejavnosti sva celo izvedla, ampak problem pa je bil ta, da če bi živela samo od antropologije, bi bil ta kruh zelo tenek, ki sva si ga nameravala odrezati, tako da je zdaj glavna, potem je prišel tisti trenutek
A se še sploh splača s tem ukvarjati? Recimo, po kakem letu dni obstoja podjetja, ki so se prijavili še na nek razpis podjetniškega sklada z neko idejo, zelo antropološko zasnovano in usmerjeno in sva na tistem razpisu, tako milo rečeno, spušila. In potem sva rekla, kaj pa zdaj? In to je bil še en tistih trenutkov v življenju, ki se mi kar naprej ponavljajo, tak Monty Python's Flying Circus moment, and now for something completely different. Namreč potem sva se začela ukvarjati z telematiko, to je z telematskimi rešitvami za gospodarska vozila v jugovzhodni Evropi. Pripravila sva konferenco v Beogradu na to temo, prvo konferenco, ki je bila leta 2011, in letos bo tretja konferenca v Zagrebu, septembra. In leta 2012 je šla prva raziskava na to temo, Commercial Vehicles in Southeast Europe, Telematic Solutions and Perspectives. In prav ta teden je šla druga edicija te raziskave, ki jo prodajamo podjetje v jugovzhodni Evropi in tudi druge izven regije, ki se ukvarjajo s temi dejavnostmi. Zdaj pa verjetno vprašanje, kakšno vezo pa ima to vse skupaj z antropologijo? No, to se jaz tudi sprašujem potem, tako dan za dnem. Ampak zanimivo je, da se te teme v bistvu potem pripeljajo skupaj. In kaj je zanimivo, z podjetjem CVS Mobile, s katerim sodelujemo in ko se naš lastnik, smo ustanovili raziskovalno skupino, katere vodje sem tudi sam. In zdaj skupaj z računalničarji in z inženjiri razvijamo tehnologije, ki jih bodo uporabljali in ki jih uporabljajo šoferji komercialnih vozil. Ena takih tehnologij je recimo Eco Driver, to je naprava oziroma aplikacija za gospodarska vozila, s katero lahko zmanjšate porabo goriva in pa izpuste CO2-ja za do 10% ali pa celo do 15%. In v razvoj te aplikacije smo šli skupaj, tako da smo zajeli in družboslovne, humanistične vidike, in pa naravoslovne, tehnične vidike. In to se mi zdi tako izjemno pozitivno, da smo prešli tudi to mejo med, ne samo med gospodarstvom in pa raziskovalno akademsko sfero, ampak med različnimi vedami. In mislim, da je to bistvo antropologije, da oplajamo druge vede in da oplajamo gospodarstvo. To se mi zdi zelo pomembno. In jaz mislim, da je tu priložnost in prihodnost za tiste, ki so doštudirali etnologijo, antropologijo, ki se odločajo za podiplomski študij, da bodo svoje znanje širili na tista področja, kjer nas dejansko še ne poznajo. Hvala, tole je zvenelo predvsem bolj optimistično, kot kakšen naj. Se, jaz v bistvu nisem tako optimistno, ampak to vem, da mora biti za to, da ne zaterem ukali vseh področjih poslovnežev in poslovnih antropologov. Zdaj pa seveda je že čas, da predam besedo Nataliji. Kako recimo v navezavi antropologija in podjetništvo lahko znanje in metoda raziskovanja, ki ste jih usvojili v času študija, tudi uporabite? Na kakšen način ste vi to ustvarili? Morda kakšen konkretni primer? Ja, ne vem, jaz sem recimo čisto zaradi študija mogoče se začela ukvarjati s temi robnimi skupinami, pa me je že to tekom študija zanimalo in jaz pa predvsem vidim se kot antropologinja bolj kot podjetnica, no, tako da jaz vidim predvsem se v tem, da ustvarjamo neke skupnosti, ki bi predstavljale, da je en drugačen sistem, no. Mogoče, če pogledam, če povežem s podjetništvom, čista ta tržni moment, no, podjetništvo se mi zdi samo en del tega, kar delamo, no, to se mi zdi pomembno, da se pač ne fokusiramo samo na ustvarjanje dobička, ampak da je ustvarjanje tega dobička samo en del teh družbenih odnosov, no, ki jih imamo in da to ne preraste pač v najbolj pomemben del, ampak da je lepo upleteno vse ostalo, no, tako jaz nekako vidim to. Jaz bi rekel, da je tukaj nam rekel, niti etnologija, niti antropologija, ampak etnografija, ker italijansko delo se imenuje etnografija. Ne?
kako pa pol delite, to je stvar posameznih, oziroma kako vas v šoli materijo. Je seznanjenje s terenskim delom in med drugimi, ena od metod terenskega dela je tudi intervju. In morate vedeti, da edini, ki imajo terensko delo, so tukaj etnologi oziroma antropologi. Ne? In zaradi tega je tukaj že prednost. Ta druga prednost antropologije, ne zato, da bi bili kaj boljši ali karkoli, vsako podjetništvo je specifično, ampak ne vem, koliko jih berete, vendar je zdaj že neki let znana knjiga ameriškega predavatelja na London School of Economics, ki je napisal knjigo The Craftsman. Vendar tukaj ni prevod Craftsmana obrtnik, ampak odličnjak. Ker smatra pod Craftsmana isto dirigenta, urarja, ali pa navadnega izdelovalca čevlje. Ampak da tisto, kar delaš, delaš res z odličnostjo. In da naj bi antropologija, če bi bilo več antropologov v teh šolah, oziroma v vladi, na teh mestih odločilnih, pripeljalo do tega, da bi vsi opravljali svoje delo z odličnostjo. Ne delali zato, da delajo, ampak da delajo, da se izkažejo. In gre potem tudi za storjete nazaj od Hefajsta pa naprej, kako so delali to za odličnost in da so tisti, ki so to delali res s srcem, z vsem svojim trudom, dosegali tudi izredne rezultate, plačilo samo je pa sporadično. Doben od teh odličnjakov, bodi si, da je to vodilni dirigent, bodi si, da je to vodilni kirurg ali pa karkoli, mu ni prvenstveno plačilo, ne, tisti, ki so dobri. Ampak to pride sporadično. Jasno, da pa moraš vidjeti, da nekog živiš in karkoli. No. In rekel bi, da je tukaj, se jaz videl še danes, veliko, veliko pomankanje etnološkega oziroma antropološkega kadra, pa tudi antropološkega dobrega kadra, ne antropološkega kadra, ker danes žal zasledim, pa tudi slišim cel kup samozvanih antropologov, ki končujejo antropologijo marsikje. Ne? In je to škoda tudi za oddelek, na katerem je Rajko, ne? Pa bi jih lahko tukaj naštel cel kup oddelkov, kjer se brnem antropologijo lahko študiram v Sloveniji ali pa univerz, pa jih raje ne bom. No, ampak če bi bilo to v plemenitem smislu antropologija, mislim, da ima izredno moč prave usmeritve. Ne teoretizirane samo, ampak konkretne raziskave, ki je. Pa lahko gremo tukaj že izdavnika, smo še brnen, ko sem študiral, govoril, da bi lahko diplomaciji blazno pomagala s tem, da pozna druge narode, druge navade in karkoli. In šele zdaj, 30 let po tistem, no, že nekaj let je, ne, recimo 10 let je to, ampak se je začelo, da tudi diplomacija se je v Sloveniji, mora pa poznati tune narode, s katerimi dela. Pa še danes nisem prepričan, če ima ministrstvo za obrambo kakšnega antropologa zaposlenega, ki bi tam so to, ker so na vojnih položajih, ali pa na Kosovo, ali pa kjerkoli. Tako da imate ogromno možnosti še, ker to se bo samo še odpirali. Zapirali pod antropologom se ne bo zapirala, ampak odpirala. Ja. Se mogoče, če lahko jaz spet dodam, ker meni se zdi zelo pomembno ta etični vidik pač, ne? Da smo v službi nekoga, da se vprašamo v službi, koga smo, zakaj delamo. Ne? To, kar ste rekel, pač, da svetujemo lahko komu, ne? Se mi ne zdi, res antropologi imamo ogromno znanja, ki ga lahko uporabimo s pridom, ne? Ampak se mi zdi tudi pomembno, da se zavedamo, da nam ni samo važno, pač dobili smo naročilo, da imamo narediti, ampak tudi, kaj bo posledica tega, kar delamo, ne? In v podjetništvu in kje druge. Veš, kaj mi je zanimivo? V bistvu smo veda, ki se toliko bremenjuje z tem, z etiko, da niti ne začnemo delati. Da se bojimo karkoli začeti delati.
zaradi tega, ker nas je strah, da bi naredili nekaj narobe. Učiš se sproti, po mojem. In recimo, pred časom, pred kakšnim letom, pa sem imel pogovor z Genevieve Bell iz Intela. Ona je vodja oddelka za uporabniško izkušnjo v Intelu, antropologinja, prej je bila profesorica na Stanfordu, potem pa so v Intelu povabili, da bi delala za njih. In v oddelku, ki ga vodi, je zaposlila v glavnem samo antropologe, sociologe, filozofe in podobne odpadniške vede, ki mentalno sodijo v računalniški resen svet. In jim gre izjemno dobro. In tudi je bila izbrana za top 100 najbolj inovativnih, prišla na listico top 100 najbolj inovativnih direktorjev po izboru revije Fast Something. In sem to, kaj sem hotel reči, z njo sem se pogovarjal to, ker jaz sem bil takrat iste te probleme, a se lahko s tem ukvarjamo, a je to v redu, a je etično, če se ukvarjamo z nekimi raziskavami za neka podjetja. Pa mi je rekla naslednje, kje si ti delal prej, sem rekel na fakulteti, aha, no jaz tudi, glej, jaz delam zdaj za Intel, moje podjetje ni zaenkrat še nikogar bombardiralo, medtem ko pa naša vlada je. Prej sem delala za univerzo, ki je bila plačana od vlade. In če delaš za fakulteto, če delaš za muzej, če delaš za neko državno inštitucijo, te plača vlada. In prej ko slej boš pel tako, kot bo vlada želela, če ne te bojo pa prisil, da boš pel tako, kot bo vlada želela. Etičnost je po mojem zelo povezana s tem, kdo te plača. In če si v poslovnem svetu, si vsaj to, da nisi odvisen od nekoga drugega, recimo od vlade ali pa od kogarkoli, ki ti daje kruh, ki ti ga reže. To se mi zdi zelo pomembno. In da se nehamo sekirati zaradi te etike, da mogoče probleme rešujemo sproti. Tako kot recimo Society for Applied Anthropology je bilo prvo društvo, ki so oblikovali etični kodeks, prvo antropološko društvo, mislim, da je bilo to leta 1949. In očitno so se že od začetka obremenjevali s etiko in so poskušali te probleme razčistiti. Ampak vse se strinjam, da problemi se pojavljajo povsod. Ampak zakaj pa jih nimajo psihologi? Zakaj so psihologi v vojski? Ko si rekel, da bo tudi prostor za antropologe v vojski. Psihologi so povsod, psihologi so v podjetjih, v šolah, v vojski, v nevladnih ustanovah, v vladnih ustanovah, povsod. Zakaj? Prvič, zato ker imajo dober PR po mojem, ker so veda, ki so si znali oblikovati javno podobo, in pa tretjič, zato, ker so znali zaviti to, kar počnejo v lep celofan in ponuditi in prodati. Antropologija je v primerjavi s psihologijo, po mojem, precej boljša. Tako, če jo primerjamo recimo s čokolado, je po mojem precej boljša čokolada, za mene je psihologija v bistvu kot neka šečerna ploča v primerjavi z antropologijo. Ampak problem je ovitek. Mi ne znamo prodati svoje vede, ne znamo jo ponuditi, ker se obremenjujemo s tem, kaj pa, če bomo kaj narobe zavili pa ponudili, pa sploh to prodali. Ker je že to samo po sebi slabo, da prodajamo ta znanja. Zelo kaj komentarno. Jaz mislim, da imamo tukaj mi tudi eno moč, ne? Ne samo, da zavijemo prav, pa da se vključimo nekam, ampak da lahko tudi ustvarjamo eno svoj način pač realnosti delovanja. No? Ne, mislim tudi, da se ne rabimo samo vključevati v stvari, ki se nam zdijo, pač, da ne delujejo v redu. Ne? Recimo, ko si omenil psihologe, psihologi tudi, ja, zdaj jih recimo zelo uporabljajo za raziskave pač pri potrošnji, ne? Da naredijo to, da bolj kupuje, tam postavlja stvari na police, in vse tako naprej. No? Ampak to pomeni zame, da so ustvarjajo eno potrošniško družbo, pač, ki dela zdaj na tej stopni škodo. No? In tako isto mislim pri antropologiji, da imamo mi to moč, sposobnost, da lahko delujemo tudi na en drugačen način. No? Ne mislim pa, da je sporno to, da delamo recimo za privatni sektor. Tega sploh nisem rekla. No? Ampak pač iz generalno gledano se mi zdi, da moramo med zmeri celostni pogled na zadeve. No? Ja, ampak če bomo naprej rekli, ne, da bomo sodelovali recimo z, ne vem, nekim podjetjem, ki proizvaja, ne vem, kakoli,
Ne, ker to je pač, ker potem bomo razvijali produkte, ki jih bodo ljudje raje kupovali in s tem bomo prispevali večjemu potrošništvu in k ne vem, metastazam kapitalizma. Ok, mogoče bomo res, ne, ampak po drugi strani bomo pa zraven v podjetju, lahko bomo nekaj spremenili od znotraj. Mi sistema kot antropologi ne bomo spremenili od zunaj. Jaz mislim, da moramo iti v podjetja, moramo tam pokazati, kaj znamo, pa ne samo v podjetje, tudi vse ostale organizacije in tam spreminjati sistem, ki je rakav, ki je bolan, se strinjam. Ampak jaz mislim, da ga lahko rešimo od znotraj. Ne samo od zunaj, pa da protestiramo, pa da rečemo, ne vem, nekaj moramo spremeniti. Pokazati moramo, kaj in kako. Jaz mislim, da se to da. In recimo, če razvijamo neke tehnologije skupaj s podjetji, tehnologije, ki jih bodo uporabljali ljudje vsak dan, recimo mobilne telefone, ali pa Eco Driver, ali pa kakršnokoli neko aplikacijo, ki bo postala, ne vem, del našega vsak dana, a ni super, da so zraven antropologi, da v bistvu že od začetka vključi zraven antropologa v razvoj izdelkov, ker bo antropolog pripeljal noter ljudi, ki bodo hkrati razvijali ta izdelek. Z pristopom, usmerjenim k človeku, tako kot je zadnjič na enem predavanju, ki smo ga organizirali v Ljubljani, govorila en Kajrah, poslovna antropologinja, ki je delala za Microsoft, da in je izpostavila prav to people-centric approach, od začetka pa do konca razvoja izdelka. Da delamo z ljudmi in za ljudi. Stvari, ki jih dejansko potrebujemo. Jaz 3/4 stvari na mobilnem telefonu ne potrebujem. So brez veze. Ne vem, kaj počnejo tam. Si dobro, da znaš četrtino upodobati. Ja, dajte mi telefone za ljudi. Mislim, dajte mi izdelke za ljudi. Jaz hočem izdelek, ne vem, po meri človeka. In to, zato smo tu antropologi. Ker znamo prevesti to, kar ljudje želijo in jih vsaj poslušati, če ne drugega. Verjamte mi, da večina računalničarjev, ki sicer načrtujejo neke tehnologije, tega ne znajo. Zdaj ste že načeli en kup stvari, ki zahtevajo pravzaprav eno precej širšo globljo in pa bolj temeljito obravnavo, še posebej, če se dotaknemo problemu etike, bomo imeli kar resne moralne težave. Preden gremo k drugemu krogu, mogoče pogovor, preden mogoče se usmerimo v kakšno od točk, ki so se tudi skristalizirali, bi jaz prosil občinstvo, da v primeru, da imate neko pripombo, neko kritično misel, pa je čisto preprosto vprašanje, kakršnokoli že je, v tistem trenutku, ko se pojavi, kar intervenirate, ne čakati, da vas posebej pokličemo, da lahko kakšno rečete. Imel sem občutek, da je tu in tam že bila kakšna iskrica, ki ste jo hoteli pograbiti. Natalija, sem imeti mogoče kakšno zadevo zdaj, ker jaz imam sicer eno vprašanje, ki me zelo muči, zelo podobno kot Luna na nek način. Ta zadeva pa pravzaprav bolj razlog, zaradi katerega pravzaprav določene stvari počnemo. Ne? V podjetništvu oziroma sploh samo načelo nečesa, čemu rečemo pridobitništvo ali pa biznis, ne? Temelji na tem, da organizacija, ki jo ustanoviš kot organizacijo tega delovnega tipa, torej DOO, ne, družbo z omejeno odgovornostjo, vse druge tovrstne družbe, mora prinašati dobiček. Skratka, zdaj je največjih paradoksov, ki jih jaz vidim v podjetništvu, oziroma sploh v celotni ekonomiji, v gospodarstvu, tako da imamo nominalno oziroma normativno zasnovanega je ta, da pravzaprav te organizacije morajo prinašati dobiček ali pa propadajo. Torej, ali boš prinašal dobiček in to konstantno, ne, v času, ali pa propadeš. Ne? Odkud pa ti ta misel? Ne, tako je zasnovano. Če gledaš, zakon o podjetjih, imaš v drugem členu zelo jasno navedeno, ne, da je podjetje namenjeno temu, da proizvaja dobiček. Sicer pač ne more obstajati. Zdaj, socialno podjetništvo je v precejšnji opreki s tem načelom temeljnega pridobitništva. Ne? In sama si na začetku izrazila eno skepse in dvom, a sem na pravem mestu, ne? A sem pravi sogovornik, oziroma prava sogovornica,
o samem principu podjetništva. Ne? In tisto, če sem nisem zdaj omenil, je trajnost, trajnostnost oziroma trajnostni razvoj. Ta tehnologija, ki si jo ti omenil, ne, EcoDriver, ne, je zelo blizu načelom trajnostnega razvoja. Skratka, nižanje izpuha ogljika, pa hkrati bolj ekonomično ravnanje. Ne. Reciklaža, ki jo na nek način zagovarja vsaj en del tega socialnega podjetništva, v katerem ti sodeluje, še ravno tako trajnostno naravnana in ni naravnana neposredno pridobitniško. Ne. To, kar je Blaž omenjal, pručka, ne, sama po sebi kot proizvod je trajnostna. Ne. To je proizvod, ki ne uničuje, ne obremljuje pretirano okolja in je človek uporabniku simpatičen. Ne. Skratka, kako spravimo skupaj nekaj, če mu rečemo, trajnostni vidik uporabe, oziroma pri pručki sem ves čas razmišljal o tem, Blaž, a je bila inicijativa za adaptacijo pručke tvoja, ali se je zgodila enostavno na podlagi interakcije, seveda tistega klasičnega načela ponudbe povpraševanja, nekaj povpraševanja, nekaj način tisto, ki je zahtevalo to. Oboje, znal sem prisluhati, pa še inicijativa, kako pa to narediti, je pa moja inicijativa, pa znal sem tudi prisluhati. Sam jaz se bi tukaj na tole etiko malo vrnil, pa na to vašo trajnost. Jaz mislim, da smo tukaj v narobnem rokav zašli. Kompletno v narobe. Ker mi tukaj in tudi dobena raziskava ne moreš reči, da je etična ali pa ne etična. Vsaka raziskava je etična. Zakaj se pa potrej uporabi, je pa druga stvar. Ne? In je to treba precej ločiti. Ker če bomo tako šli, ali je etična raziskava ali ni raziskava, potrej lahko vse kemike, vse fizike vršamo, ker so izumili atomsko bombo, pa še marsikaj drugega. In rečemo, prepovejmo fiziko, prepovejmo kemijo. Pa bi se nam najbrž, če bi to rekel, butasto zdel. In zaradi tega etnologi oziroma antropologi še 100 in 100 mil ste od etičnosti ali pa neetičnosti. Veste, ki boste najprej na etičnosti, sploh če bo krho. Ko boste mogli narediti raziskavo, pa če boste priredili, tukaj je neetičnost, zato da boste bili simpatični po svojemu naročniku. Ali pa če greste, recimo, kaj se in kaj se dogaja že, da ste na poljih neevropske kulture in poznate dober en teren in vas ena multinacionalka plača, zato da jo kaj vodite, pa ti delaš pa lahko svojo raziskavo, pa ki jo kaj pelaš, pa recimo se zaradi tega prodaš. Tukaj se pride, prihaja do neetičnosti. Drugač pa, po vseh teh raziskavah, kaj delate ali pa karkoli, je delač, delač od neetičnosti. In tudi pri naših podjetjih, jaz vam rekel, če gledamo tako, kaj je bolj koristno, da kupite plastično vrečko ali kupite papirnato vrečko. Za plastično vrečko ne pade dobeno drevo, ampak ko jo odvržete, onesnažuje. Ne? Za papirnato vrečko, če jo imate, more pa drevo post. Ne? Ne edna, ampak recimo za to, ki je to vrečk. Kaj je zdaj bolj koristno naravi? Lahko so tukaj kompromisi, zdaj imamo tudi nove izraze etično sekanje. To pomeni, ko je treba drevesa podrti, pa se iz njih dela karkoli te vrečke. Ne? Pri plastični vrečki, pa če si jo osveščen, ali pa pri piksnah, no, tehle, je aluminij. Aluminij je pa najdražja, mislim, ruda, ki porabi največ električne energije za predelavo. Ne? Če vržeš kar nekam kje na cesto, ja, bolj bo jasno, ali po obreko, bo jasno onesnaževalo okolje. Če bi pa zaves zelo osveščeni, pa tega ne bi bilo. In zaradi tega se jaz ne bi spraševal toliko o etiki ali pa ne etiki. Dosti krat nam je ta etika, ali pa marsikateremu, ki pride, ki ne uspe, ki ne zna, kaj po kjero smeri bi šlo ali karkoli, ne? Izgovor, ja, jaz pa to ne morem, ker sem pa visoko etično ali pa visoko moralno. Šit, nič od tega ni res. V bistvu je res, da je nesposoben načinoma tisto, ki se zgovarja na to. Ne, to je po mojem mišljenju. Ne se sve. Tako pa svoje mišljenje lahko. Jaz sem s to etiko mislila predvsem to, da imamo v glavi eno celostno sliko. No? Pač
ne zdaj, da bi se zaustavljala že na začetku pa rekel, zdaj pa ne bom sodeloval, ker se meni zdi neetično, ampak pač, da vemo, da imamo en tak pogled, kako bi tudi recimo v prihodnosti lahko vplivali, kakšni odnosi se posledično zaradi tega vzpostavljajo, kakšne skupnosti, na ta način. Ampak jaz mislim, da bi se morali čisto vse vede s tem ukvarjati. Ja, tem. Ampak mi se tukaj ukvarjamo s tem, da pozabimo na vse drugo. Eni se pa tukaj ne ukvarjajo s tem, da počnejo vse drugo. Ampak zakaj bi se primeril, pa če eno dela slabo, zakaj bi pol jaz tudi slabo delal? Ne, odlično se to, pa si antropolog, antropologinja, da bo znala tudi smernice pri svoji raziskavi, kaj bi treba. Ali se bojo pa tisti držali, ali se ne bojo tisti držali. Pa ni tvoja več stvar, ker ne moreš na vse vplivati. No, recimo, en tak primer izdelka, ki je nastal s pomočjo antropologinje in se meni zdi, no tako, osebno, se mi zdi etično sporno, pa bom prepustil vam, da razmislite, ali zadeva sporna ali ker spreminja navade potrošnikov. Gre za to, da je antropologinja Susan Squires v začetku prejšnjega desetletja, tam okoli leta 2002, sodelovala s podjetjem General Mills, ameriškim podjetjem, ki izdeluje med drugim kosmiče, ki jih jemo zjutraj za zajtrk z jogurtom. In je po etnografski raziskavi med ljudmi, ki so zajtrkovali, zjutraj je z njimi zajtrkovala in jih opazovala in se z njimi pogovarjala, kako recimo spravljajo otroke, gledala, kako otroci jejo, kako spašajo potrebno otroke v avtu, otroci še vedno jejo in kakšnemu otroku potem, ki ni pojedel do konca, porinejo v roko banano in jo je po poti ugotovila, da se je v bistvu način zajtrkovanja v zadnjih desetletjih v Ameriki močno spremenil. Zato ni neka čudežna ugotovitev, vse je verjetno bi to potegnil vsakemu, ampak ko je pa to pojasnila podjetju General Mills, in predstavlja predlog, kaj bi lahko naredili, pa je nastal en izjemno prodajen in popularen izdelek, ki se mu reče Go-Gurt. Namreč gre za jogurt s kosmiči, ki si ga otroci po poti stisnejo v usta, kot zobno pa, kot tubo zobne paste. In meni se zdi, da to na nek način hudo vpliva na navade ljudi, potrošnikov, na otroke in njihovo zdravje, namesto da bi se usedla družina skupaj, v miru pozajtrkovala, mogoče ostala 20 minut prej, pa nekako, ne vem, da bi pojedli v miru do konca, si potem stiskajo tisto tubo do usta v avto, zato ker nimajo časa za ne drug za drugega in ne za hrano. Ampak, ok, mislim pač ta izdelek je nastal, in se strinjam, da v bistvu zdaj pa tukaj na potrošnikih in na podjetju, ki to prodaja, da se odloči, kaj s tem storiti. Ne bi krivil antropologinje, ker je to ugotovila in predlagala podjetju, da mogoče bi pa to šlo v prodajo. Lahko pa tudi ne bi šlo. Mogoče je pa vseeno boljše, da si stiskajo tisto tubo v usta, tako da ne jejo ničesar. Ne vem. Mislim, ja, meni se recimo osebno to sploh ne zdi problematično, kar se etike tiče, niti zdaj iz vidika antropologa, niti kakorkoli kot sam izdelek, ker lihto, ne gre za to, da ljudje zdaj nimajo več časa v miru jesti zajtrka, ker bi obstajal ta izdelek, ampak obratno. In zdaj je na njih njihova odločitev je, ali bojo ta izdelek uporabljali, ali si bojo vseeno rajši vzeli čas, ali pa celo nič od tega, pa nič ne bojo vedeli. V vsakem primeru je dejstvo, da časa pač za neke normalne redne vloge pač ni. Tak način življenja je in do tega ni prišlo v bistvu z izdelki, ampak so izdelki prihajajo zaradi tega. To je pa pač povedano z nečim drugim in se mi zdi, da tle sploh ni meni osebno čini nobene. No, eno vprašanje, ki je padlo na prvem srečanju mreže za aplikativno antropologijo v Ljubljani, ki smo, mislim, da je bilo to leta 2010, zanimivo vprašanje na to temo, ali bi kot antropologi delali za tobačno industrijo. Recimo, da bi ljudje bolj radi kupovali cigarete, pa da bi jih raje kadili, ali pa da bi naredili cigareto, ki bi bila še bolj privlačna, da bi ljudje še bolj uživali, ali pa da bi prilagodili nek produkt nekemu kulturnemu okolju, recimo, ne vem, da bi slovenske cigarete, če jih še sploh imamo, prilagodili tako, da bi jih kadili raje Romuni, pa Srbi, pa vse onih že ima da svojih, verjetno. A bi, mislim, to se mi zdi en tak, če smo pri etiki, en tak izziv.
Aj, kaj ti vcrni mogoče na to temo? Ne, ampak še zaradi tega, ker antropologija po sebi, sama po sebi pač zveni kot neki, kaj dela ljudem dobro, ne vem kaj, ampak meni to občasno trenutke zveni, kada smo neka verska sekta, neki duhovniki, ki se povedujemo in ja, sam, da sam, sam možeš reči, da raziskovalec nima odgovornosti. Ne, seveda ne, ampak jaz vidim problem etike in odgovornosti v tem, da če greš ti intervjuvati, ne vem, ljudi, kako kadijo, kakšna njihova tobačna praksa v, ne vem, Peruju, je tvoja odgovornost na tem, da teh podatkov ne izkrivljaš, da jih predstaviš v tej tovarni, kamor se vrneš take kot so. Pač ne zdi se mi problematično, da ti kot človek, ki se mora preživeti, pa si slučajno po izobrazbi antropolog, da delaš v tej tovarni in pač, ne, ker še, pač spet pridemo do tega, da vsak človek, ki bo to kupil, je za to odgovoren sam. Dobar, mogoče je mejčkano vprašanje tukaj, ko pridiš oglaševanju, ne, ker spodbujaš potem to, sam si tovače del, ki ima zelo omenjeno oglaševanje, tako da A dobiš pa potem 5000 evrov recimo, pa dobro, to je iluzorno, dobiš 5000 evrov domov na konc meseca, ker pač moraš živeti. Ne, naslednji, 10% populacije bo pa zaradi tega se ti ugotovila, da se v bistvu bolj kadijo cigarete z gladkim ovojčkom, ne, zaradi tega in tega. Ja, sam to so recimo stvari, ker jaz ne bi imela občutka, da se ukvarjam s tem zato, ker sem antropologinja, meni bi se zdi to čisto nepovizano. Zato se pa tudi ne bi spraševala, a je tukaj etika antropologije na mestu ali ne, ker sploh ni antropološko samo po sebi. Pač zdaj, če sem jaz po izobrazbi antropolog, zakaj bi se mogla v vsaki situaciji v življenju spraševati, a dela dobro za ljudi ali ne, ker mislim, še vedno sem pa pač samo oseba. Ki ne, si ne rečem, da se rabiš spraševati ali dobro ali ne, govorimo o odgovornosti. Ja, ja ampak kaj te tle muči, ker je to Ja, recimo, a si odgovorna za to, da se, ne vem, ljudstvo naprej zakaja, ali pa pač si rečeš, aha, to me ne moti. Meni je problematična samo meja, ne, to se je vse o tem je tudi dan govoril. Kam pač, kaj pa če, jaz mislim, da meje sploh ni, zakaj je bila pa meja? Ti delaš svoje delo in če ga dobro upravaš. Si vrhunski lahko antropolog, pa se ljudje bojo še bolj zakaja. Ampak ti si vrhunsko upravil svoje delo in ti boš vrhunsko to upravljati. In tukaj je naumno se spraševati, ali ne. Tudi če se škremo za točko. Ja, pa zakaj pa ne? Ja, sem rekel, kako je kot je fizika. Točno to. Točno to, tudi če se škripnete. Ker pri fiziki. A je Oppenheimer naredil dobro svoje delo, ali ni dobro naredil svoje delo? On je imel... Vrhunsko je naredil delo. No, in kad danes vsi skušujemo, dobe ne reče, da je vojni zločinc ali pa karkoli. Ljudje na drugih položajih so li pa tisti, ki so izkoristili. Mi moramo gledati, kaj delamo kot antropologi. Ne se zdaj spraševati o eni morali in to kvazi morali. Potem pa najbolj zrač ne delate, zato ker ko veste, zdaj le to je z vrata ali pa tukaj le dihate zrak in to pa dok ste ga pokurili zraka. Da bo se šli čez gost, bo se to pa to prolincov pohodili. Ja, in poleg tega... Jaz sem imel prijatelja pokojnega Jureta Detela, ne vem, če ste slišali o ne. No? On je prvi ratu vegetarijanc, pol je veganc. Na koncu ni nič jedel, ker je tudi v rastlinah opazil, da so to živa bitja. In je sam sebe skiral. To pripelje ta blazno moraliziranje v skrajnih primerih, ker morate skrajne gledati. Ne pa zdaj, a si naredil eno dobro škatlo za Marlboro ali pa nisi naredil. Če ne boš pa ti naredil za Marlboro, bo pa Filipovnik spršil ali pa ne vem kdo, ali pa Zeta. Ne, cigareta ven. In v tem smislu je, da če delaš ti dobro antropološko delo in ne delaš že v osnovi škoda eno, ti delaš raziskavo, ki jo pa potem industrija jasno da izkoristi, ampak se vse izkoristi. Tudi ko raziskuješ neevropske, ali pa ko raziskuješ cigane, ali pa če hočete, ko raziskujete brezdomce. Vi pridete s pošteno mislijo, raziskujete te brezdomce tukajle, občina pa to izkoristi za svoj profit. Gle, ne govorimo samo o raziskavah, le govorimo o konkretnem delu, ne? Jaz konkretno delo je ne, pa raziskava, kjer ga potem napišeš in to je konkretno delo. Občina je pa tista, ki daje denar, ker brez denarja pa vi se z domci nimate kaj početi. Ne, socialno podjetništvo je del, ki lahko ti deluješ in, no, to me zanima, in ustvarjaš dobiček in rabo nobenega denarja, ne od države, ne od občine. Torej, obstavljajo kar nekaj primeri že takšne samodejne zadeve, je že materjal od teh pobud, ki imamo v Sloveniji, tako daleč, da pravzaprav že ustvarjajo dovolj, da preživi. Pri obeh teh socialnih podjetjih, kjer jaz delujem,
ustvarjamo dobiček in za prvo posredovanje izrabljenih predmetov zaposlujemo zdaj trenutno 3 osebe, financiramo stroške obratovanja. Pri skuhni smo dobili pa Evropski socialni sklad, smo res dobili projekt, pač napisali, ki je svoje raziskava, da dobiš ta projekt, nam moraš napisati, pa ne bi v 3 letih postali samostojni, ampak tudi če ustvarjamo nek dobiček. No? Tako za socialno podjetništvo še zmer imamo pač zbiro, kam se bomo vključevali, na kakšen način, jaz mislim. Ne, ne rabimo delati kar vsega, sem zato, da imamo šit. Jaz pač, to je odvisno spet od osebe, ampak jaz se najbolj smiselno se ukvarja s tako dejavnostjo. Pač socialno podjetništvo je pa samo po sebi usmerjeno tako in trajnostno, da ne uničuje okolja in vključevanje nekih ranljivih skupin lahko, ni pa nujno. No. Skratka, že samo po sebi ima ene take dejavnosti. Kdo plačuje prostore, ki jih imate? Sami plačujemo. Na trgu ne imamo in plačujemo prostore. Pač socialno podjetništvo ima potencial. In v Sloveniji in drugotje pa jih tako že poznamo. No, sej, mi imamo ja. Tudi velik problem v Sloveniji, ker jaz sem prej zelo radikaliziral tisto ja. Zadevo, ki izhaja iz zakona o podjetjih. Uh-huh. Dejansko tam piše eksplicitno, jasno. Uh-huh. To je za temu namenjeno in ni nobenega blefa. Ne? Uh-huh. Ampak pri socialnem podjetništvu smo naleteli na en velik, velik problem, ko se je najprej vzpostavljen zelo nenavadno odnos do samega koncepta uh-huh. socialnega podjetništva, že takrat, ko se je začela govoriti o zakonu o socialnem podjetništvu. Ne? Potem se je pa razvila ena takšna nenavadna notranja opozicija. Ne? Ljudje, ki so sicer naklonjeni temu, recimo, neprofitnemu sektorju, ne? So sami najkrat ugotovili, čakaj, je to res to, ne? Tako kot ti zdaj praviš, ali ne stoji v ozadju tega vsega skupaj država s svojimi interesi oziroma neke druge skupnosti, ne? Ki bi radi rešili problem na vides ne? In tako naprej. Je ta zadeva takšna, da lahko... Ja, pač kle vedno, kako je pri vseh novih stvari obstajajo nevarnosti. Ne? Ena izmed teh je, da bi država izkoristila za ukinjanje svojih socialnih programov in obesila na socialno podjetništvo. Pa zdaj rešujte probleme sami, ne? Da bi socialni podjetniki prevzeli pač odgovornosti države. To je ena nevarnost. To forsiranje, da mora biti socialna podjetja v bistvu delovati po istih principih, kot neka tradicionalna, običajna podjetja in tudi ustvarjati visoko dodano vrednost in tako naprej. To se zelo bolj, tretje je pa to, da zelo ljudje smatrajo to socialno podjetništvo kot pač privesek del sociale, ne? Čeprav ne, ne bi bilo tako, ne? Pač prevod social ekonomije je napačen, ne? Socialna ekonomija, socialno podjetništvo bi bilo bolj družbena ekonomija, recimo, pa skupnostna, no? Tako da, ampak pol tretja stvar je pa spet, da so se sam spravili tudi podjetniki, podjetnice pač klasičnega podjetniškega sektorja, ki so zavohali, da bi se gledali pač dobiti poceni delovno silo. Dobiti poceni delovno silo, spet izkoriščati ljudi in dobiti denar, ne? Zdaj so kle razpisali ta Evropski socialni sklad, ljudje so to zavohali in taki, ki so se ukvarjali s klasičnim podjetništvom, pa zdaj mislili, aha, mi bomo kle lepo kasirali, plačali minimalno ljudi, ali pa hiter zamenal, ne, in tako, ne, to, ampak to se mi zdi, da je vedno, da te nevarnosti vedno obstajajo, da ne smemo zaradi tega pa zapirati se tega polja, ne, ampak se zelo pač trenja pojavljajo znotraj te socialne ekonomije že zdaj. Jaz tega moram priznati čisto zastopom, ker če dela po ekonomskih zasnovah, mora vsak živeti, tiska dela, mora to pa to dobiti narja. Zdaj, če dela samo za pač hrano in za spanje, pač je čisto na drugem nivoju, ne? Ampak je še zmeri, ko je podjetništvo dobiti plačo. Čim pa dobite podporo, bodi si od države ali karkol od teh stvari, je pa pač podpora, ki jo tudi podjetje lahko bi dobival. Tako kot nisem zastopil in še dole sem zastopil, ki pravijo te tri muhe oziroma ta trgovina. Ja, fair trade. Kakšen je tukaj fair trade? Predvsem vsak obrtnik v tale rokodelc v Ribniški dolini dela fair trade. On dela in hoče imeti za svoje delo plačilo. A ja, ja pošteno plačilo. A to pa ni fair trade. Zdaj, eni iz Afrike, zato ker so pa pač uni, se uni plača, je pa to kar nekrat fair trade. Ja, uprostite, no, jaz mislim, da se tukaj le ekonomija in razne tržne niše, in čisto dopuščam to, ampak za moje pojme zmišljujejo, zato da lahko prodrejo na trge. Ne?
In da sam še končam. Tole ne poznam, tole zdolce, ampak vem pa to, kaj je Desnovnik odprl tukaj tole prehrano. To so ti pač subvencionirani gostilni delati, so jih tam naučili in normalno deluje kot gostilna. Ne? Ampak kakšna je tukaj razlika med socialno pa nesocialno? Če dobivaš ti plačo, če dobivaš v to, pač uspešno delujejo. Jaz bom tako rekel, če podelajo po teh ekonomskih zasnovah, so uspešno najdem, ker danes marsikršen trgovc, ki ima trgovino ali pa gostilničar, propade. Jaz jih celko poznam, pač v Ljubljani malo ven, ampak na podeželju je pa to katastrofično, ker sploh nimajo obiska. Mogoče najprej na to, da kar daje država, ne, iz države se tudi preliva ogromno sredstvo v gospodarstvo, ne, mi skozi pač poslušamo očitke, ko gre v socialno podjetništvo zdaj denarja, ampak če pogledamo tudi, kaj se rešujejo banke, kaj se rešujejo velike združbe, veliko več se iz države preliva v gospodarstvo, kot pa v socialno podjetništvo, ne? Ja, državno gospodarstvo, ali ješ pa to, to je druga stvar, ne? Zelo zanimiv primer takšnega podjetništva je bil ta, jaz se spomnim teh razprav, ki smo jih imeli lansko leto, o javnem sektorju nasproti zasebnemu sektorju, ne? In vseh tistih norosti, ki smo jih slišali. Je pa nekdo, ki je učitelj meni šole, izjavil to, kako lahko padem na to finto, da bi bo zdaj pričeval nekdo, ki v bistvu kupi po ceni pijača nekje, ne, na enem delu, to pijačo prepelje sem v tole gostilanje, potem malo draže proda, o tem, kako bom pa jaz zdaj podjetnik, ne, oziroma kako jaz na veliko ničesar ne proizvajam. Ne. Kot učitelj proizvajam veliko dodano vrednost, ne, ki ni mogoče izmeriti v neposrednem kapitalu, medtem ko pa tale način, ne, ko ti kupiš nekaj pocen, prodaš malo dražje, zato ker pa če delaš kot gostilničar, ne, prineseš pa ne vem kakšno dodano vrednost. Ti res, ne, tista dodana vrednost je precej nižja, ne, čisto faktično gledano. In recimo je tak tipičen primer tega načina kroženja dobrin, ne, ki ga sicer v antropologiji precej poznamo v zelo različnih variantah, ne, je študentska prehrana. Ne. Odkar je Republika Slovenija uvedla bone za študentsko prehrano, imajo od tega korist predvsem gostinci v velikih mestih. Ne. In to v glavnih tistih mestih, kjer so centri. Ne. Študenti pa ste zadovoljni, seveda jasno. Ne, najbolj zadovoljni smo bili na začetku, v prvo leto, ko si lahko za bone kupil cigarete. Ja. Ja. Takrat je pa ta sistem še lepo deloval in pijača, seveda. No, evo, to je mogoče vprašanje etičnosti. Ja, se pa so te luknje pokrpali po času sistema, ampak to so zanimivi trenutki, ko se uvede nek sistem. Mi smo šli recimo v šestico ali pa kamorkoli, si izmel s sabo tistih 20 bonov in si bil car. Pač si cel večer pil, pa še šteko cigareci, ki so doma. Ko vse te kroge pregledaš, seveda ugotoviš, da smo vsi v isti barki. Ne? Zdaj, naslednja stvar, ki se mi zdi, da si jo že sam načel prej, da ne bom pozabil na to, je seveda ta ustanovitev in pa vodenje mreže za aplikativno antropologijo pri ASI. Zdaj, glede na to, da smo pač slovenski etnologi in antropologi dali pobudo za ustanovitev tele mreže, da je ta mreža praktično zdaj že začela fajn delovati. Mogoče da je še malo povej, kakšne izkušnje imaš ti kot trenutni voditelj te mreže. Ja, jaz sem zelo vesel, da smo leta 2010 na konferenciji v Menutu podali pobudo za ustanovitev te mreže. Vse ideja je bila v bistvu tvoja, če se prav spomnim, ne? Ampak potem je treba nekoga pojiti. In takrat je bila ideja, da bi se imenovala mreža za aplikativno oziroma akcijsko antropologijo, nekaj takega, če se angažirano Applied and Engaged Anthropology Network. Potem sem jaz nekako odstranil to angažiranost iz naziva na skrivaj. Rejko pa se je razjokal. Ampak mreža se v redu razvija in to se mi zdi glavno, predvsem zato, da razbijemo ta mit v Evropi o tem, da je antropologija neka akademska veda, ki
naj ne bi bila preveč uporabna, ker to povzroča potem takoj neke etične probleme in zadrege. In zdaj se počasi kopičijo ljudje, ki dejansko se ukvarjajo z, ki uporabljajo antropološka znanja v različnih kontekstih in ta mreža nekako povezuje te ljudi. In zanimivo mi je, ko pregledujem, kdo vse se ukvarja z aplikativno antropologijo, da v bistvu ni tako malo podjetij, ki se s tem ukvarjajo, ta hip v Evropi. No, še zmeraj je recimo tam nekje 5, 6, 7 podjetij, ki se ukvarjajo z uporabo antropološkega znanja v praksi, ki prodajajo dobesedno antropologijo. In pa celo posameznikov je recimo že zdaj, že ta hip približno 100 in mislim, da, se jih je mreži do zdaj pridružilo, danes sem preveril 65 ljudi, ki so na tak ali drugačen način zainteresirani za uporabo antropologije v praksi. Naslednje leto načrtujemo prvo srečanje mreže, ker bi rad, da se srečamo vsaj na 2 leti tudi v živo. In zdaj računam, da bo prvo srečanje v Amsterdamu. Jutri imam pogovor na to temo, če nas bodo sprejeli na Free Universitet v goste. Zakaj na Nizozemskem? Zato, ker je vseeno tam nek center poslovne in pa aplikativne antropologije. Zdi se mi, da je ta severozahod Evrope vseeno korak pred nami na tem področju, če tudi smo mi nekako bili pobudniki te mreže. Predvsem Danska, Velika Britanija, Skandinavija, Nizozemska, mogoče še Belgija deloma. Potem pa pri nas pa, kot rečeno, samo kakšni res posamezniki se s tem ukvarjajo. Tako da jaz upam, no, da bo ta mreža nekak ta center, ki bo povezoval ljudi, ki uporabljajo antropološka znanja v praksi. Tukaj ne govorim samo o prenosu akademskih znanj v podjetja, ampak tudi v nevladne organizacije, v vladne organizacije, v vse ostale inštitucije, kjer se lahko antropologi angažirajo. Recimo v razvoj energetskih politik, kamor se bi zdi nujno vključiti antropologe, tako kot si ti rekel, da se jih da porabiti za vse mogoče, tudi v diplomaciji in tako naprej. Jaz vse to obravnavam kot aplikativno antropologijo in mislim, da je to nujno v Evropi in pa v Sloveniji razvijati, če ne zaradi drugega, zato da pokažemo, da veda lahko vrne tista sredstva, ki jih država nekako ves čas vlaga v neko vedo, prek raziskovalnih projektov, prek investiranja v univerzo. Če mi pokažemo, da smo uporabni, bojo raje dal denar, vsaj deloma moramo pokazati, vsaj v nekem delu, da lahko tudi na trgu nekaj sproduciramo, ali pa da se lahko zaposlujemo ne samo v muzejih pa na fakultetah, ampak da se lahko zaposlimo v podjetjih, v vladnih ustanovah, v NGO-jih in tako naprej, da lahko preživimo sami, ne da nas država ves čas hrani, od študija pa do smrti. Zdaj ne mislim, da jih nič ne vrnemo, seveda, da se ne bomo narobe razumeli. Ampak lažje pojasnimo, da je veda uporabna, če jo uporabljamo v praksi. Recimo tako kot se matematiki zaposlujejo marsikje, fiziki marsikje, zdravniki marsikje, tako jaz mislim, da se morajo tudi antropologi zaposlovati tudi v zasebnem sektorju. Tako kot Rajko pravi, do kontrolu vsako slovensko vas, antropolog vsako podjetje. Ja, ampak res vsako podjetje. Ne, vse to je res. In mi tudi ne smemo gledati tako osko, aha, zdaj pa socialno. Hvala Bogu, da je socialno podjetje, so pa kakorkoli gledate. Vi pa štuki delate ti z aplikativnimi, s temi sami. Zato, da smo antropologi različni, ker smo ljudje sami po sebi tudi različni. In v tem je čar antropologije, da sprejema različnost. In še nekaj, da se na to navežem, zakaj so Amsterdam, Danska in te države pred nami. Ker za antropologijo vnes te stvari noter, ne, da jih posod zaposliš, morajo biti več ali manj welfare states. In te so bolj Slovenija zdaj je v najboljši situaciji za razvoj
tega. Ne? Ampak jaz mislim, da pa tudi to prebrodil, tako kot smo že kakšno drugo stvar, pa bo še dobro in je fajn, da si ta hvala Rajko, da si organiziral to je stvar, ker vidiš, v tem je pa prednost antropologije, da se loteva razno raznih tem, ki niso bih na spisku establishmenta ali karkol, in da misli naprej. In bom rekel, dostkrat je antropologija bih reševala te stvari. V preteklosti, če pogledate zgodovinsko, in tudi danes jaz mislim, da je na tem mestu. Veš, kaj sem hotel še dodati? Zakaj Nizozemska, sem zdaj razmišljal? Jaz mislim, da je ta duh protestantske etike še vedno živ. In da mislim, da Danci, pa Nizozemci, pa Angleži, pa Američani veliko bolj pragmatično gledajo na tako vedo in poskušajo iz vsake vede potegniti nekaj koristnega in uporabnega in jo do konca iz most mogoče. In zato je v ZDA verjetno zaposlenih več kot 2000 antropologov v podjetjih, ker če so tam, jih je treba pa nekako porabiti. In so zaposleni dejansko kot antropologi v podjetjih, ne recimo kot v Sloveniji, kjer se antropologi zaposlijo, ne vem, v podjetju in potem izvajajo neke marketinške raziskave ali pa se zaposlijo v podjetju, kjer recimo, ali pa se zaposlijo, ne vem, v gostilni, kjer strežejo za šankom, s čimer ni nič narobe, ampak ne delajo kot antropologi. V ZDA pa vseeno znajo izkoristiti te veščine, ki jih očitno tudi antropologija ima. In zato se v, ZDA antropologija precej bolj razvija aplikativna, kot pa v Sloveniji. Kaže, da se pravzaprav v zadnjem desetletju, 15 letih najbolj napreduje v bistvu zaposlitev antropologov. Oziroma, da jih je največ, ki gredo v prakso in tudi imajo najmanj težav z iskanjem zaposlitve. Ampak to je Amerika, na žalost. V Sloveniji pa prvi... Mi pa sledimo počasi. Med prvimi tremi poklici na Zavodu za zaposlovanje antropologi, kulturologi in pa verjetno sociologi kulture. A filozofi. No, v glavnem pravnik je precej več, ne samo pravnik je tako, da, da imaš prikrito brezposelnost, zaradi tega, ker imajo ves čas takšno in drugačno usposabljeno, da jih črtajo z tistega seznama. Ampak dajmo zdaj reči tako, da smo izčrpali že skoraj do vse tiste ključne stvari, vse, kar se mene tiče, verjetno ima pa Natalija še kaj rezerve v svojih zapiskih, ampak prav to, ne, jaz tudi mislim, da je čas, da se še vi malo zaangažirate oziroma uskočite noter, fuzili koleži prej, da ste spontana uskočili, ampak zdaj pa dejansko, kaj, če je še kakšna stvar, ki smo jo pozabili načeti, oziroma, na katero nismo upozorili, oziroma, če je kakšna stvar, ki vas pa zanima, kako te stvari tudi narediti. Zdaj bom jaz postavil pravzaprav vprašanje, a je vam sploh jasno, na kak način se lotiti ustanovitve podjetja, ali pa kakršnekoli same inicijativne dejavnosti, ki pripelje do končnega rezultata, da lahko na kakršnokoli način prodate svoje znanje v realnem svetu? Ja, jaz lahko imamo pač... Ja, kar? Pač jaz sem diplomirala vladi novembra, in pa sem dobila zdaj, sem vključena v operacijo podjetna v svet podjetništva. To se zdaj izvaja na 12 regionalnih agencijah, so financirane iz Evropskega socialnega sklada pa ministrstva družino. In po celi Sloveniji si se lahko pač prijavil svojo poslovno idejo in pa če si bo sprejet, zdaj dolgo 5-mesečno zaposlitev za poln delovni čas na regionalnih agencijah, no in mislim dobro na Koroške. In kaj je moj problem? Ne? Jaz sem se prijavila z idejo ustanovitve medgeneracijskega centra oziroma dnevnega centra za starejše, zaradi tiste, ki noče iti v dom, kot nek od prenosa znanja medgeneracijskega obrti, bla, bla, ki bi temeljil tudi na principu socialnega podjetništva. In s to idejo so oni mene sprejeli, zdaj sem tam že 2 meseca in vsak dan bolj kupujem, zdaj imamo 2 notranja mentora, pa sta stalna, pa zunaj neko hodijo za marketing, pa za management te bedarije, mislim bedarije. Jaz vam rečem, je ful težko, zato ker nas nekaj učijo, ampak zdi to, kar ste tu govorili, ne? Mi na faksu delamo nekaj pa etika, pa to,
pa nekako moš nekaj ful raziskati. Tule me pa kontra tišijo in jaz imam, recimo, sem koncentrirala tako niče, me je grozno, ker se moram ful nazaj držati. Če kaj rečem, se ni tako največje bodalo, mislim, ne tako bodalo, ampak kajem, da je težko, težko je pravati, jaz sem že vmes petkrat zamenjala svoje delo. Zdaj sem danes na dinarni konferenci, da trenutno je turizem, pa management v ekološke mi se odločila, da bom pač tudi te moje medgeneracijske korporative pusila za malo prihodnost, pa da bom šla bolj pač oblikovati neke turistične programe, pa da bom delovala kot nek povezovalec različnih ponudnikov, turističnih kmetij. Ampak že tu znotraj, če jaz hočem slediti mojemu konceptu, ki sem si ga zamislila, jaz tem ne bom preživljala. In oni me tam skozi ne rane tla. Kako boš preživljala? Ti možeš služiti 1100 evrov na mesec, ti ne boš preživljala, če boš tam malo podarjala stvari, pa malo tam zastojim, pa težko je, težko je naslednjo pot. In res, poleg tega, recimo, mi imamo pa čist podjetji mentorja, ne? Imamo eno žensko, ko je pač bila direktorica dolga leta, enega od redkih uspešnih podjetij v svojim gradcu. In ona kriči na mene vsak dan, prodati se moš, jaz sem znam skoli oka začela. In prav je rekla mojim sodelovcem, da to je en osebni projekt, da bila na mene naravna tla spravlja. Sam mašo še moram, ali pritrdjali. In dejansko je tih tu, ker trči, kar si se delo na maksu skozi, pa prideš pa čist druge vode. Ne? Od strategije, recimo mi se učimo telefonirati. Ne? In jaz odmah razlagam, ker jaz znam delati intervju, jaz znam postaviti stik, ko smo mogli pa uporabiti marketinške metode, sem pa zamrznala. Učimo se retorike, vprašanja, ne vem, on je rekel, da moram delati na nastopu, da nimam reda nastopa, da moram samo zaresti promocija, hvaliti svoje izdelke. Tež, mislim, ful je, ful rukneš, priveš na tako en minus, pa prvi skup ti smo v sredini in ti sem tak, In res to jedan znam, se sprašujem, kaj delam tam? Vse pol si mislim, pa že te let, no, sem se pač prijavila, ker sem se na vse skup prijavila, nisem mislila, da bom ti sprejeta, pa sem pač vse, ne? Vse ena sem ne zdaj nezadovoljna, sam pravim, da je pa ful težko, lih to, iti srednjo pot, točno to, kar ste pravili, skozi imaš ono, ne, to pa ne bo v redu, in se skozi skregam, to je moja šefica, ker ona hoče, da moš veze uporabiti, ne? In recimo zanj smo se mogli predstaviti Rotary klubu, pa te ti lavnice, pa te to. Nisem reče, mislim, ne bom ni predstavljala, ker mi je to brez veze, to so ljudi neki, ko se na podlagi nekih, ki so kao ne manj gnali in se povezuje in so kao dobrodelni in smo mislili, da je ona tam zdravo. Reka, ja, Maša, vem, da imaš ti ime, čisto eno kako mnenje imaš ti do tega, to so ljudje, ki imajo veze in šla boš tja. In sem mogla iti, ali se predstaviti in predstaviti svojo idejo, dati kontakte, ali pa recimo zadnjič mi je dala pred nos, mislim pod nos enega nekega svetnika slovenjgraškega, ko ga jaz ne maram, ne njegovih idej, ne ničesa, njegove politike, ga je že klicala. No, da jaz ga onda klicala. E, da, že kliče, kliče. In sem mogla jaz njemu reči, da bo on meni zrihto na ministerstvu nek razgovor. In to je pa ono, ko se potem ti prašaš, rekla, pa kako ti misliš preživeti zdaj? Pa te boš ti, če ne boš uporabljati teh lesa. In je res. Ful moš malo pozabiti na to, pa naj Ne, tak jaz to gledam, da sem še ful bolj zmedena, ko sem šla v to. Sam danes, če bom pa sam čakala, da bo se muzej odprlo kako delno mesto za mene, pa bom doma, pa tudi ne bo kaj. Da pač vidim možnosti. No, sam. Odlično, odlično, ampak vidiš, če sta dva karta, en je drži, en je mrkejši. V tem primeru si ti mrkejši kar, zato ker si še ne formiraš. Ne? In ker si odvisna od službe in je tudi pač tako je v življenju. To je zdaj, da si realno povedala. Jaz sem nekaj povedal. Jaz po 30 letih delovanja sem bil lanski povabljen v Beograjsko skupščino in sem govoril pred skupščino, kako uspeti v ekonomskem smislu kot podjetnik za podjetnike srpske, pa so veliko večji tajkuni pa tole kot Brnam. Brnam do tega še ni prišlo. Recimo na Japonskem, kaj je treba narediti, kako je treba do njih pristopati in vse to. In se je prvič zgodil, še prej sem pa predaval v Nemčiji in v Angliji podjetnikom, ne, kako uspeti na tujih trgih. In to s tem antropološkim, mehkim vidikom. Ampak da te do tega sploh vzamejo, v zuni imaš lahko, pred nam pa ne, in v enem okolju, v prosti izrazu, periferiji, kot je Slovenjgrada, ja, zato, ker je pač v Sloveniji to že ustanovljeno, da je samo Ljubljana center, drugo je pa vse periferija, žal, ker ni bilo nakolj delano policentrično, ampak samo te kuni so šli policentrično, vsi so pa narki iz Ljubljane, pa tudi oni tajkuni iz Slovenjgrada so preko Ljubljane. Žal, ali pa iz Kopra, ali pa iz Novega mesta, ali pa iz kjerkoli hoče.
je to, da je še veliko bolj zato, ker so pa še oni ljudje na mest, da bi oni rekel, tukaj imamo pa eno antropologinjo, dajmo se mi nekaj o tem učiti. Ne. Oni bojo vsi tebi imponirali, kako se moraš ti obnašati, jaz verjamem, da je po telefonu ona marketinška varianta. Ampak že ta marketinška varianta je nekje zapreč var, zato ker smo že vsi siti, ka, aha, telefon, tukaj je anketa, ono, te že tam, do mene več ne posluša, da on že telefon. In ko bo zastorel, bojo te še ne poslušali. Na mest, da bi te že zdaj poslušali, da je tudi drug način lahko veliko bolj primeren. Ampak tega zdaj hočejo poslušati, zato ker si v manjšini in ker imajo oni prav in ker se morajo oni dokazati, da so oni šefi, ne pa ti. Žal je to tako. Ti še res problem ne, razumete se, ko sem jaz, jaz se pač tako spošiljam, kaj delam, ne? In jaz delam ful na raziskavi. In mi je namislila, ne, to je tvojim tam tak jaz, ne, Maša, spet raziskuješ nekaj, ko imaš posledi kot neke knjige, da sem vse pa tja, nekaj, da bo začela konkretno delati, ne? In jaz njim razlagam, jaz ne bom bila najprej na promociji, najprej bom bila na, na izdelku, ne? Ampak, veš, to, to ono, to je... In ono bo, časa ovo pa prišlo, no, vse bodo tudi tvoji časi prišli, smiješ bo okupa, kupaj pa se ne boš upirala. Ne, pa veš, kaj še po mojem, daj posluši te ljudi, se nekaj ti imajo za sporočit. Ti se nisi na faksu naučila dovolj. To je. To se je fakt, da pojel, pač jaz v bistvu zdaj v te debati se počutim tudi malo nemoralno, zato ko jaz pa zdaj še kar rada hodim na različne delavnice osebnega marketinga, poslovnega pontona. No, no, to ja, in to ti hoče reči, recimo tudi razmišljam, da bi nadaljevala študij pač kulturnega menedžmenta, ko bi tam odpravljal, ampak se mi zdi, da če to naredim, bom napadena, se jih strani očitno. Ja, pa sedaj, ošte na eni strani, mislim, da razmišljam, da je prav, da se tam postava, ker sve vam rekla, ti imaš neko znanje, imam največ idej tam po mojem, samo iz tega ne znam stržiti. Može, ker še ne zna skupiš tudi spraviti vse skupiti, koliko ti treba, ker ti nemaš volje in sama sebi, da moraš ne napisati. Ko prideš prvič na teren, ti imaš teoretično znanje, vse skupi praktično še nimaš. Ko si drugič na terenu, ko paš si desetič na terenu, pa vidiš, da prvi skom bo tako slabo. In ko pa pa desetič, moš pa videti, da je desetič bo veliko slabše, mogoče tudi pa sedmič ali pa šestič. To sem hvala reči na to temo, da v bistvu kot antropologi moramo svoje te veščine, ki smo jih recimo osvojili med študijem na fakulteti, vseeno prilagoditi potrebam plačnikov, naročnikov. Če prideš recimo, če pridem jaz nekam v neko podjetje ponuditi, zdaj bomo pa pri vas delali dve leti pa pol raziskavo trga, da bomo prilagodili neki izdelek, ki se bo potem super prodajal, bo rekli dve leti pa pol, ja to je pač tako standard, manj kot dve leti pa pol mi ne delamo. Malinovski je delal 4 leta, recimo dve leti minimum, leto pa pol bi se še dalo mogoče pogovoriti. Kaj mislite, kaj bomo rekli, mislim? Aha, ok, bomo kar psihologe poklicali, oni naredijo v 3 tednih. Pač mi moramo prilagoditi etnografijo, narediti tako zvani rapid assessment, torej hitro oceno, v etnografijo v 3 tednih ponuditi neke rezultate, potem nas bo začeli malo bolj resno in bomo mogoče dobili že kakšno daljšo raziskavo. Ne moramo pa začeti z temi pogoji, ki jih imamo mi. In moramo ne samo zaviti malo celofan to, kar znamo, ampak moramo tudi malo otesati naše metode. To je bilo prej vprašanje o metodah. Nauči, so imeli postavno bolj terenskega dela in nisem plačal ne za 10 udeležencev prost prijeti. In jaz sem za marsikoga drugega šla na sestanek, ker je ono bilo ful strah, da se nisu upali, pa sem šla, glede tega imamo pa ful prednost. Da mogoče nijo mnogi marketinški prijemov, znam pa nekdo ljudi, pa se pogovarjati pa to nazaj in res so me že dvojni elektroni uporabili, da sem na mesto nisi šla meni za njihove ideje. Ker je bilo mi preveč, niso vedeli smo, kako mi je to naredilo, anketo še napiše, ostavim pa ne. Tu pa so prednosti, zihre. Prvi letnik ekonomike in pač moram reči, da prvo mesec mi je bilo grozno,
tehnologija, ne upoštevajo kulture, družbe, to so sam neki modeli, ti grozom, s profesorjem sem napadala, ampak pa danes, da grozom. Ampak potem sem se pač v eno mesto vnesla in sem pač rekla, pač zdaj sem malo mir, to je uporabno, to je pač drugačen način razmišljanja, kot ga imamo antropologi in v bistvu nam ravno to manjka, ne. Pač ravno neka vizija v napredek, v razvoj, da to lahko, pač jaz mislim, da se tudi preveč na faksu držimo antropološkega znanja, ker lih antropološko znanje se misli, da začneš le funkcionirati, ko zraven tudi nekaj drugega dodaš, no. Ne vem, ali to naravoslovje, ali to podjetništvo. Ja. Tako se mi zdelo. Jaz sem tudi dejansko, ko sem dejansko se diplomirala, sem iz državne življenja mladih v mladinskih centrih na fakulteti, na filozofski fakulteti, na drugo za etnologijo, kulturno antropologijo in sem pač raziskovala mladinske centre, kako delujejo v Sloveniji. Ampak situacija je bila taka, da sem že predelala v Salezijanskem mladinskem centru, ne? In sem potem to znanje, ko sem ga dobila v Salezijanskih mladinskih centrih, prenesla moje diplomsko delo. Ne? In sem iz take izkušnje, ko sem dobila tekom študija, ne, jaz sem se pač začela 2009 sprašvati, ne, kaj je treba, kaj bi bilo treba narediti, ne, premalo je bilo tega terenskega dela, premalo je bilo vsega. Pa sem se jaz kot prostovoljka vključila v Salezijanski mladinski center Skala in 3 leta ostala, pač tam in razvijala pač mladinsko delo in to razne delavnice in to. In potem kasneje to gledala. Kaj sem pa rekla, ja, zakaj pa ne bi pač diplomsko delo? Potem sem to diplomsko delo napisala. Pač v različnih mladinskih centrih, raziskala sem pa pač to, kako se dejansko mladi družijo v mladinskih centrih, kakšna je struktura, ne, pač dela zaposlenih, ne, kadrovsko pa to in sem gotovila, dejansko mladinski centri sploh niso zaposleni antropologi, ampak potrebe se pa kažejo, da bi bili zaposleni antropologi, naprimer te etnologi in to in da se večinoma izhaja iz drugih družbenih sfer. Veliko je, naprimer, preko javnih del pride v mladinske centre, ne, in ostane tako, naprimer, 6 mesecev in potem se spet zamenjajo. In to nič jim ne pomaga dejansko. Ne pomaga jim nič, ampak, ker se vedno menjajo kadri pa to, ne. In potem je raziskava dejansko, pa moja diplomska naloga to pokazala, da bi mogel nekako se povezvati, ne, vsi ti mladinski centri v neko določene strukture, ne. Slovenski mladinski centri imajo svoje programe, ne malo vejo, kako delujejo drugi mladinski centri in to je velik problem, se pol pokazal. Ne. In ko sem jaz kot etnologinja, antropologinja to raziskovala, sem me vedno fokusirala ta način. A si socialna delavka? A ne, a si socialna delavka? In sem rekla, ne, jaz sem etnologinja in to je bilo čudo, no. Tako da sem večkrat mogla povedati, da sem etnologinja in kaj raziskujem in kako, no. Tako da je kar težko. Spomno sami narediti nekaj, pač da radi zdaj, jaz tudi do antropološkem, recimo, smo vsakom lepe razložiti, kaj je antropologija, pa etnologija, kako zelo je začela na tem odgovoriti. In moram mislim, da sami delati na tem, na boljši promociji, kao ljudi ne dala. Ja, sve tukaj še. Kako da Ja, ena izmed varijant se meni si za začet dobro, no, vsaj take so moje izkušnje, pač, da se povezujete z ljudmi, ki imajo podobna zanimanja, ki imajo v glavah podobne projekte, pa vsem, če so antropologi ali pa če so iz drugega foha. In na ta način pol ustvarjate kakšne skupne stvari, ne? Mislim, da je zelo uredno, če so iz drugega. Ja? Če se povezujem z eno listko, ko bomo pač nek skupni produkt turistični, da je da, ne, imamo pač turistične prevode, pa bomo mogoče en zavod ustanovili, no, pač s kom drugim. Mislim, to smisel, Pa po mojem je to nujno, da se začnemo čim več predstavljati drugim vedam in pa javnosti in jim razložiti, kaj pravzaprav počnemo. Danes jutri recimo sem se pogovarjal z vodjo oddelka za uporabniške izkušnje v podjetju D-Labs, kjer delajo po eni strani IT aplikacije, pokvarjajo se deloma z dizajnom in smo rekel, da bi se lahko kaj dobila, da bi se pogovorila o morebitnem sodelovanju oziroma o predstavitvi antropologije v poslovnem svetu in pa sodelovanju antropologije s poslovnim svetom, pa mi je rekel, ja pa sej, kaj pa pravzaprav vi počnete takega, mislim, se s tem se ukvarja itak socialni psihologi pa psihologi, se to vi nekaj pač delate intervjuje in podobno in pa etnografijo, kaj pa je to pravzaprav posebnega?
Vse to pa pravzaprav zna vsak. In tako potem, če se malo zamisliš, ne se, v bistvu pa res to pa zna vsak. Kaj pa je to tako posebnega? Po mojem je edino, kar nas res razlikuje od drugih ved, je, da imamo za sabo, recimo po koncu študija, ali pa po koncu, ne vem, podiplomskega študija, za sabo neko etnografsko izkušnjo. In meni se zdi, da je to tisto, česar psihologi, pa socialni psihologi, pa sociologi nimajo. Da so bili na terenu, da so nekaj novega spoznali in da znajo to spet ponoviti. In jaz mislim, da je to tista bistvena izkušnja, ki jo ne moreš pridobiti nikjer druge. Izkušnja terena, ki jo potem preneseš v, ali bodi si v teorijo, bodi si v prakso, v razvoj nekega produkta. In ta obrat se mi zdi nujen, to sem prej pozabil povedati, da naredimo iz antropologije tudi v Sloveniji, ne več zgolj da ne bo več zgolj deskriptivna veda, ki bo opisovala neke pojave v skupnosti, ampak da postane normativna oziroma aplikativna veda. Kakšna naj skupnost v prihodnosti bo in kakšni produkti naj se recimo izdelujejo za to skupnost. Ne samo, da opisujemo recimo, ne vem, obrezovanje žensk v Afriki, ampak da povemo, na kakšen način to preprečiti, če je potrebno seveda to preprečiti, in pa ponuditi neka orodja ljudem, ne zdaj za obrezovanje orodja, ampak orodja za preprečiti neke dejavnosti, ki verjetno niso potrebne. Skratka, da naredimo en obrat iz vede, ki zgolj opazuje in proizvaja neke teorije in na podlagi teorij proizvaja, greš spet na teren, izvajaš nova opazovanja, da so tukaj neki, tudi neki produkti, ki družbo spreminjajo. Da je to tisti output, ki ga damo, no? Da, to, da smo konc koncev družbi to dolžni. Se, a ni ta primer socialnega podjetništva prav odličen primer? To je super primer, meni se zdi to super. Kako lahko družbo spremenimo in da lahko neko podjetje funkcionira na ta način, kot si recimo pred 20 leti sploh nismo predstavljali, da je možno v kapitalizmu. O, še malo se kaj lahko. Jaz. No, jaz mislim predvsem to, da v razgovorih jih imate, morate biti tako zanimivi, ali pa moramo biti tako zanimivi in več bo zanimivi, da bo oni, ne da bo še rekel, jaz sem pa antropolog, pa imam tako mišljenje, pa to. Ne, da bo on rekel, ja, kdo za vraga si pa ti, kad to veš o tej stvari, pa tole, pa zanimiv si to. In če bi bo na televiziji posod to, to zanimivih antropologov, in ko bi on rekel, kdo za vraga si pa ti, da to znaš, ali pa da se to ne spoznaš, rekel, jaz sem pa antropolog, bi rekel, tazga pa mi rabimo. Tako sem jaz prišel na Japonsko, ne, da so me povabili Japonci. Ne, da sem rekel, jaz tudi na vizitke vam samo plaščijo, pa napisam pa nič drugega. Podjetje, ime podjetje, nič, diplomiran ali pa doktor ali kako. Boj se teh doktorjev. Teh doktorjev imajo vsi posod, puno kapo. Ker ponavad tako, ki smo napise, pa vse to zelo malo dajo od sebe. Ker se more z imenom to hvati, oziroma z luno pripomko. Ampak če si po razgovoru zanimil do ljudi, do ostalih, ne, pa pa rekel, ja, kdo pa je tole, kak? Pa rekel, a imaš ti še kakšnega prijatelja, mi pa ga pa tudi rabimo. In kar naenkrat boš v Sloven Gradcu zanimiva. Jo, služaj. No, verjetno imajo oni neke stereotipe o antropologih
in hkrati imaš pa ti o rotarici neke stereotipe. Kako? Zdaj, da po mojem nima, da tega že meni poznava. Ne samo res, ne? Mi ima nekega kolega in bloga, ki je slavni. Ne, mi se on je balar. Gledel si problemenja in neko vezali, to je bilo tak osebni problem, jaz se ful šutam, jaz se ful nalja v tem, ker pač jaz sem tudi dobivala razne, ne vem, da se moram bolj povezvati, da se ne, in da ne vem, sem, meni recimo osebno, kot osebi mi je ful neprijetno forsirati neko samo reklamo, ja, jaz pa to vladam, jaz pa to znam, in tudi jaz sem bila na delavnicah tu od kariernega centra verjetno, in sem edina na klasi izpostavila vprašanje, koliko v tem življenjepisu, recimo, ne vem, kako ljudje te karierni, ne vem kaj so, ki izbirajo, ne, pač kadrovniki, ja, a kar predpostavljajo, da vse, kar je napisan, da je res, kako se to, po kakšnem ključu se to deluje, ker jaz recimo lahko z besedami znam tako, da bom napisala, da bom izpadla fantastična oseba, ampak ne počutim, pa se toliko sposoblje, kot znam napisati, kjero pot zdaj obrati, a se predstaviti tako in to produktivno in koristno temu podjetju, kot se jaz počutim, ali toliko, kot znam predstaviti, pa potem tvega, da bojo oni razočarani, pač kakorkoli. In se mi zdi, da so to osebni problemi, ki ja, ki so predvsem, ko začenješ nekaj, ko končaš faks in ne veš, kam bi se zdaj, ampak to nima po mojem toliko veze s tem, da se tega nismo naučili na faksu, ki tega se marsikdo ne nauči. Tudi če bi študirali primerjalno književnost, se ne bi znali osebno mrežiti in tako naprej. Sem pa vmes pomislila, ko smo govorili o tem, ko je bilo govorilo o tem, da bi mogel, da naša ena taka redkih prepoznavnih lastnosti in prednosti, da je trenjsko delo, da bi mogoče začel, da bi moral mogoče začeti razmišljati v obratno smer, pač ne, mi smo zdaj antropologi in edino, kar lahko zares ponudbo in je koristno, ker nekaj pa moramo iz sebe narediti, če smo že to študirali, moramo zdaj viseti, ne, je to terensko delo, da ima pomagati z njimi raznim podjetjem in skupinam in organizacijam, da se naučijo takega pristopa. Mogoče bi mogli v kontrasmer, tako kot je recimo Mateja predlagala, da bi se pri nas tudi malo bolj povohali z ekonomijo in drugimi stvarmi, lahko bi bilo tudi kontra, da bi na drugih faksih, na drugih, ne vem, vedah in drugih pristopih spoznavali naš pristop, ne, pač na ta način, kot je recimo, imaš PDV, kjer imajo, kaj stvi, nek program in vmes je en predmet, ki je antropologija, češ, dajmo zdaj še to potivati, kaj pa to. In meni osebno včasih res pomislim, kot da bi bilo to dovolj, da ne rabimo, mislim, tu se zelo radikalno zveni, pa to je tema za kdaj drugič, ne da ne rabimo zdaj prav oddelka za antropologijo, ampak da bi lahko bil precej, mislim, da bi se ga dal malo prenoviti, vključiti kakšne stvari ali pa se povezvati. Jaz sem že velikrat razmišljala o tem, da, ne vem, sociologija kulture, antropologija, psihologija, filozofija, da to ni sploh ni nujno, zakaj mora biti to 5 ločenih oddelkov na filofaksu, če bi lahko bila 2. In bi vključevala vse te stvari noter in bi bilo mogoče malo več podarka na izbirnosti, da se ti samo smeriš in tako dalje, ampak, ne vem, mogoče bi mogel pri tem, da se popularizira, da se predstavi antropologijo, kar je sicer načeloma tudi moja ideja in moj plan, ampak da se malo razmišlja ne toliko trmasto samo, kako zdaj nas pokurati druga, ampak tudi kako se mi prilagoditi, da ne bi ostajali toliko, se mi zdi, da odkar oddelek obstaja, no, da so neki učni načrti, neke ideje, kaj moramo mi početi, kaj moramo predstaviti, pa kakem obsegu moramo delovati in se s tem ukvarjati, ko bi pa lahko ta obseg prilagodil zapolnil z drugimi stvarmi. Mislim, ker tudi vmes se potem pojavljajo ta vprašanja, ne vem, podjetništva in to, zakaj tega ne znamo, ker zveni precej drugač od terenskega dela, ne, kjer se gre na to, da se zbližaš z domačini, ne vem kaj, ampak če zelo, zelo objektivno pogledamo, tudi to je na nek način to osebno mreženje in precej lažje bo na terenu prišel do bolj zanimivih in žmohnih informacij, en antropolog, ki obvlada to veščino osebnega mreženja in bo znal po glavarju dati neko toplino iz zahodnega sveta, ki mu je všeč in v zameno dobiti bolj zanimivo informacijo, ne. Ampak pač vse je logično, to niso stvari, to niso neki dodatni kruški, ki bi se jih učili na faksu, do tega se moraš pa sam priučiti. Ampak se mi zdi, da velja mogoče razmišljati tudi o tem, ne vem, da se ta veda tudi malo rehabilitira sproti v času. Ker kaj meni osebno tudi recimo moti, je to, da se v okviru učnega programa ogromno, oziroma skoraj vedno se govori samo o tem, kaj so antropologi počeli, recimo posamezne teme, turizem, migracija, religija, kakorkoli,
Učimo se zlasti to, kdo je to že raziskoval, kdo je v tem že pisal. Večinoma so to stvari, ki so starejše od 30 let. Skozi se omenja neke klasične avtorje. Redko se pogovarjamo o tem, kaj se zdaj dogaja. Kaj se zdaj o tem, kako se pač o tem zdaj raziskuje. In pa še posebej, kaj je družbi prispevalo do naše raziskovanje. Tega je še najmanj. No, jaz pa sem študirala psihologijo. Ne, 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 ne
stvari. Bom rekel, te predmeti, ki smo imeli pa samo po en predmet, filozofija, to je bilo pa samo mašilo, ker v zunim enim predmetom filozofije se nisi ti je dosti pomagal. Ampak v bistvu ti je po končni fazi, ki si pa vedel celokupno, ti je pa en obzorje tolk, mogoče ne men, ampak en po drugemu, meni pa enemu predmetu, mi smo imeli tako predmetno še takrat študij, jaz sem imel geografijo zavar, pa mogoče imam zaradi tega, sem imel tudi ekonomijo noter, pa statistiko na geografiji, pa imam mogoče zaradi tega, ali več pogleda v te predmete. Ne? Ampak recimo, meni filozofija ni, kršni so imeli pa filozofijo, pa so še potem še na filozofijo spustili področje ali pa kakorkoli. Hočem reči, da vse te stvari ti koristijo in ne more zdaj kar abstrahirati, tega je pa preveč ali pa tega je preval. Tako kot jezik, eden bo zagrabil eno stvar iz tukaj, eno vse, vse pa itak nakoli ne moreš. In zaradi tega imaš en širok spektr, izkustvo bivših, da pa te možnost, ko prideš na teren, se spomniš, aha, on je pa tako delal, ali pa jaz sem pa tole, pa tole, to pa ni bilo v redu, ono je pa po redu. To se pa strinjam, ja. No, v tem smislu, jasno so pa ne. Problem je v razmedu, jaz strinjam, da je to koristno, ampak včasih se začne ponavljati, oziroma niso vsi primeri, ko poskušaš o kakšnih avtorjih, ki so o tem že raziskovali pisali, niso vsi uporabljali v tem smislu, da bi zvedel, kako so raziskovali, ali pa na kakšne težave so naleteli, podobno. Včasih je zgolj samo informativno. Ker imam občutek, no, da to deluje na ta način, več kot ti bom navedel, bolj bom izpadel pred študenti, da jaz res obvladam to področje. Problem je v razmerju, ker pač imamo omejeno število ur, ko smo tam in sicer seveda je pač največ in najlažje, da sami naredimo za to, da se pozanimamo, kaj je trenutno aktualno in kaj se dogaja, ampak prebrati vsa dela vseh omejenih avtorjev je nemogoče, ne, tako za sproti. In zato se mi zdi, da bi bilo to sem omenila samo iz tega vidika, da bi bilo treba to razmerje, koliko se o čem govori, malo spremeniti, ampak se pa strinjam, da pač koristno vsake primeru je. Jaz pa mislim, da imam na specializaciji, na primer, ima nam to motno. Jaz bi naredila dve leti, imaš ti neko splošno, imaš od medicinske antropologije do psihološke antropologije. Mislim, jaz osebno, jaz bi futurala, da bi se pol vrgla, ne vem, samo vizualno antropologijo in bi bila dobra na tem področju in bi se vrgla sam v to. Sej, tudi če ostala stvari upoštevaš. Ampak meni osebno recimo pa... Jaz se to bi bilo bilo idealno, ne? Ja. Recimo doktoratne bi služili pa vodstvo, ja se vem, še vodstvo pa v službi, ne? Sam, pa sam vodstvo. Si težko, zato ker ti študiraš, recimo si zbereš za doktorat, recimo kaj se vem, rečem pa razno, obarstvo, spomeniško delo, dobiš pa službo čisto nekje druge, ne? Poleg tega je treba upoštevati, ja, da doktorata se loti precej, pač manjši procent. No, a pa se tudi treba doktorat, zelo kot si tudi brez doktorata špeceli za kakšna stvar, pa to če še večji kot kakšna s doktorata, pa to če reči, da danes, to se v službi naj bi puno špecializacijo ti špica, ne? Zato da je te pa zelo širok spektr, ker ti ne veš, ki bo službo dolgo. Idealno bi bilo, da bi začel šel delati, bi rekel, a jaz pa tam ne službo dolgo, pa me to bolj zanima, to vse skupi. Ker pa ne veš, moraš imeti en širok spektr tudi, poleg tega pa morate vedeti, ne? Da, ni antropologija dobena izjema. 70% antropologov je zarač. 100%. Tako kot je zdravnikov ali pa arhitektov ali pa kjerihkoli, ne? Dve za njih je še tako, kakor to, 10% recimo, da je dobrič. Pa je to še zelo dosto. Da se moram reči, da fajn primer bi bil kakšen montanist, ne, ki končal študij montanistike in se zaposlil v rudniku. Prvič v življenju gre v rov, ne? Bog pomaga. Ima iste težave, ko ga morajo spraviti k sebi. Jaz sem pogledal na uro 10 do 10, je tako, da ob 10 na vsakem primeru vržel ven. Nima kaj dosti izbire. Zelo sem presenečen med živahnostjo pogovora in vidim, da je še marsikaj drugega, kar je vredno očitno dati na mizo, tako da jaz bi predlagal, da za tiste, ki ste najbolj zagreti v tem trenutku, še za kakšen dodatek, da naredimo pač, kako se reče tistemu, after party, ne? Kaj bo soseščin, jaz mislim, da je še odprt ta lep. Kaj je že? Hvala vsem, ne? Tisti, ki ste za to, se lahko pridružite. Sicer sem pa zelo, zelo hvaležen za obisk in za sodelovanje. Še bolj sem seveda hvaležen gostom, oziroma gostoma in gosti, pa seveda Natalji.
da se zadevo lahko prijala v dueto in vas vabim seveda tudi naslednjič. Moram pa vam priznati, da približno ne vem, kakšna bo naslednja tema pogovora. Verjamem, enako zanimivo. Hvala.